Lepo pozdravljeni. Novice začenjamo z varnostnimi in migracijskimi razmerami na območju policijske uprave Novo mesto. Dopoldne sta območje obiskala notranji minister Poklukar in direktor generalne policije Jusić. Sestala sta se tudi z brežiškim županom Molanom. Varnostna situacija na območju je dobra, je poudaril generalni direktor policije. Največ besed pa je bilo seveda namenjenih vzpostavitvi novega registracijskega oziroma azilnega centra, ki ga vlada načrtuje na območju mejnega prehoda Obrežje. Gre za izjemno pomembno točko, na kateri bo policija na enotnem kraju pod enotnim vodstvom izvajala vse potrebne ukrepe za registracijo migrantov. Na zadnjem sestanku, ki smo ga imeli na ministrstvu za notranje zadeve, je direktorica urada jasno zagotovila, kakšni pogoji bodo za delo, kakšna bo tudi varnost, da bo to šlo za ugrajen kompleks kontejnerjev in ostale podrobnosti. Tako da jaz verjamem, da bodo razmere humane, gre vse pa to za začasno kapaciteto. Registracijski center da, azilni ne, ostaja trden brežiški župan. Mi še vedno ocenjujemo, da azilni center zraven registracijska centra pomeni bistveno večje tveganje, predvsem za naše občane, za varnost, povečalo bo tihotapstvo. In obremenilo policijo, je prepričan Molan. Zato pozivajo vlado, da še enkrat razmisli o svoji odločitvi.